Julij je mesec brez plastike. Takrat še bolj poudarjamo, kako se lahko izogibamo plastiki. In ker smo običajno v juliju na kakšnem izletu, morda na morju, sem se odločila, da pokažem, kako se tudi mi potrudimo na jadrnici oziroma na morju, da je čim manj odpadkov. Na jadrnici je en tak izziv, kako biti s čim manj plastike. Jaz priznam, da doma nam to bolje uspeva kot recimo na morju oziroma na jadrnici. In sicer zato, ker ko izpluješ z jadrnico, nimaš vedno na voljo trgovine, kjer lahko kupaš stvari s svojo vrečko, svojo steklenico, svojo embalažo na splošno, ampak pač kupaš tudi stvari, ki zdržijo dlje, recimo kakšne konzerve, kakšne tune, karkoli, pač da je v te embalaži. Najraje kupujem živila, ki so pakirana v karton ali v steklo. S seboj povzamem tudi omake, ki sem jih pripravila doma. Čim več kupujemo sproti sadje, zelenjavo in take stvari, zato ker te sveže stvari res pašejo polet v tej vročini in so pari. Se strinjate? S seboj pa lahko vzamemo tudi obroke, ki jih prej pripravimo doma, recimo lončnice, golaž, uložen kis krompir ali karkoli drugega, kar spakiramo v svoje posodice in odpeljemo s seboj. Čim več zaužijemo sveže zelenjave in sadja, vodo pa si lahko s seboj vzamemo kar tako, da si jo nalijemo v svoje stekleničke. Pri pranju oblačil se lahko znajdemo tako, da s seboj vzamemo večje milo in z njim operemo oblačila. Če pa potrebujemo in uporabljamo palčke z ušesa, pa izberimo tiste, ki so razgradljive. Namesto vožnje z avtomobilom raje izberimo druge načine transporta, recimo pojdimo supom. Namesto nakupovanja spominkov se raje odpravimo na izlet in ustvarimo spomine. Vesela bom tudi vaših predlogov, kako lahko poskrbimo, da smo na morju s čim manj odpadki, da nakupujemo seveda svojo embalažo, pa kaj še lahko naredimo? Dajte mi napisati spodaj. Mi se pa spet gledamo naslednjič, verjetno ne tukaj na jadrnici, ampak nekje drugje. Se vidimo. Čau, čau!